Dobrodošli v čarobnem svetu moderne arhitekture in brezčasne elegance. Hiša Kager je odličen primer premišljeno oblikovane stavbe, ki izkorišča naravno svetlobo in ustvarja prijeten občutek prostornosti ter zračnosti v vseh letnih časih. Prostori, napolnjeni svetlobo in čudovitimi pogledi, ustvarjajo unikatno vzdušje, ki vas bo napolnilo z energijo in navdihom. Strajnostno gradnjo in uporabo naravnih materialov, kot je les, je zagotovljena tudi potresna varnost, ob tem pa hiša ustvarja toplo in domače vzdušje, kar omogoča popolno sožitje z naravo. Vsi, ki si želite sodobnega, ekskluzivnega in izjemno oblikovanega doma, ste na pravem mestu. Doživite razkošje, ki ga ponuja ta edinstvena hiša na vrhunski lokaciji pod vznožjem Pohorja.